Drage sledilke, dragi sledilci, lepo zdrav na kanalu Greg Skort. Zdajle naslov mogoče razkriva malo pogled v prihodnost. Mogoče smo malo prehitri, si mislite, mogoče še ni čas za to. Pa vendarle, ni to edina tema, ki se bom danes dotaknil, ogromno je tega. Tako da verjamem, da se bo splačalo prisluhniti mojemu novemu podcastu. Še pred tem vas pa povabim, da po temle mojem dolgovezenju prečekirate oziroma preverite opis tega podcasta. Zakaj? Ker boste našli preteklo zadevo tam. Ne tako daleč nazaj, natančneje 2 oziroma 3 dni, ko smo gostili v podcastu Dribbling Petra Vilfana. Še kako hvaležnega sogovornika, absolutnega strokovnjaka na svojem področju, človeka neštetih anekdot in če vam kaj lahko obljubim, da boste svoj čas, če ste košarkarski navdušenec, če je v vas kaj nostalgije in če tudi še niste mogoče preboleli zadnjega Eurobasketa, da boste najdli svoj čas in dejansko boste lahko uživali v tem, kar nam je povedal Peter. Če sem čisto na hiter, zaželeli smo si, da bomo vprašali konkretne zadeve in da bo Peter čim več govoril. Dobili smo vse in še več. Resnično priporočam tole, ne zato, ker smo delali jaz in pa moji prijatelji na driblingu, ampak predvsem zaradi Petra. Verjamem, da ga zelo dobro poznate. Njegovi odgovori so vedno odlični, njegova razmišljanja so vedno zanimiva, njegov jezik pa vedno nabrit in brez dlake. Tako, kakorkoli, kot sem že omenil, v samem naslovu se skriva glavni catch današnjega podcasta o reprezentanci pogledov naprej. Bil je eden kar odmeven intervju z Sekuličem na Sportklubu. Potem se bomo še dotaknili zaključka ABA, druge lige in pa kaj skriva prihodnost ene izmed teh ekip v mlajših kategorijah. Nekaj izjemnega imamo v mlajših kategorijah. Več o tem v nadaljevanju. Zdaj pa reprezentanca. Luka Dončić je rekel da. Vlatko Čančar je rekel da. Goran Dragić tudi v intervjuju, tokrat za Areno Sport, je rekel mogoče oziroma bolj ne. A se spomnite, kdaj je to nazadnje rekel? Ja, kakšno leto dni nazaj. Ampak od takrat se je zgodilo marsikaj, ne? Me se je tudi že kaj odvilo, da tako rečem. Evropsko prvenstvo, ta neuspeh. Tako da časi in situacija je drugačna. Gremo lepo po vrsti. Luka Dončić vse za časa rednega dela sezone je že potrdil, da bo na voljo reprezentanci. Nenazadnje ima enega izmed najdaljših, če ne celo najdaljše počitnice, ki so se že začele v zadnjih 5 letih, odkar je v NBA-ju. Zdaj, 2 možnosti sta, da se bo odlično pripravil, da bo v najboljši formi, da bo to v formi, zato ker čas ima. Ali pa se bo zgodilo tisto, česar si mi ne želimo, pa se kar malo bojimo, da bo pridobil kakšen kilogram in da, kot mu je to v navadi, nažalost, in da ne bo najboljše pripravljen. Jaz se resnično upam, da je poraz proti Poljski dovolj dobra motivacija, da obrne zveza nov list oziroma reprezentanca nov list in da gremo spet na pot po poteh stare slave. Se pravi, da gremo nazaj na to, kar smo mi že navajeni, tako oni kot mi, navijači, ki smo zelo zahtevni, posebno po zadnjih uspehih in posebno po tem, kakšnega velemojstra imamo v svoji reprezentanci. Vlatko Čančar je ravno tako poudaril, da bo na voljo reprezentanci, tako da tu bojazni ni. Zdaj Goran Dragić. Goran Dragić je v intervjuju, kot sem omenil za Areno Sport, rekel, da je še nekoliko prehitro. Jasno, da ga lahko razumemo. Menjal je svojo sredino. Milwaukee Bucks so trenutno v sami končnici. Pa je dovej, spremljate kaj končnico? NBA, dajte se malo spodaj razpisati, no. V glavnem, zato so mogoče pri njemu še malo vse skupaj hitro, tudi njegova EMŠO številka je že malo prašna, z vsem dolžnim spoštovanjem do Gorana, ampak ni več med najmlajšimi, niti slučajno, tako da bo
bo težko. Zdaj, če se že malo navežem na Sekuliča, ne? On je povedal v intervjuju za Sport klub: Goranu je ne glede na vse potrebno postaviti spomenik, ne? Dobesedno, fant si je res svojo kariero to zaslužil, tako v reprezentanci kot v njegovi karieri v klubih. Ja, in tako, Goran je še neodločen. Zdaj, kaj se tiče intervjuja s Sekuličem, tam so se dotaknili tega, da so bili resni pogovori s Košarkarsko zvezo glede situacije v Nemčiji, glede Eurobasketa. Se vsi zavedamo, da je za nami velik neuspeh, tudi on se je sam malo posul s pepelom. Mislim, da so se glede tega odkrito pogovorili in kot rečeno, KZS mu je dal zeleno luč za naslednjo veliko tekmovanje in da ima polno podporo, ne? To je ena zadeva. Drugo, naj bi se pogovorili malo o sami avtoriteti in stvarih, ki naj bi se dogajali tekom prvenstva. Še vedno je vse skupaj glede tega, glede preteklih zadev zavito v tančico skrivnosti. Tudi o tem smo Petra na podcastu poprašali, tudi on je ostal malo skrivnosten, mogoče pa res ne ve toliko, ker ni bil mogoče toliko blizu reprezentance, ko je bilo potrebno trenirati, oziroma ko so se oni sproščali kakorkoli, kot se on izrazil. Tako da ja, v glavnem tudi o tem so nekaj govorili, naj bi. O evropskem prvenstvu, da so položili karte na mizo, sem pa že govoril, ne? V glavnem, tole si lahko preberete na Sport klubu. Vemo, malo vroče krvi je bilo, malo pranja perila preko medijev na relaciji Sekulič-Goran Dragič, mogoče v navednicah tudi njemu malo odgovoril v tem intervjuju, ko je pač rekel, da če nekomu ni nastopati za reprezentanco zaradi takšnih ali drugačnih zadev, oziroma da nastopajo za reprezentanco samo zaradi tega, da so tam, ker pač naj bi bili, ker se pričakuje, bolje, da ne grejo v reprezentanco, ne? Če jim je težko, on jih razume, ampak če jim je težko, da tvegajo poletje z družino in najbližjimi, ne, kar vsekakor je težko, tudi bolje, da mogoče kdo ostane doma, če jim je reprezentanca na tak način v breme. Oboje se razume, je pa čas oziroma neka pripadnost reprezentanci, ne, največkrat večja od tega, ne. Pa moramo razumeti, da so košarkarji, tudi tisti v tujini, veliko manj časa od svojih najbližjih, ne. Dobro, ožji krog družine še, mogoče tisti starši, pa mogoče ne. O tem tudi govori Sekulič v intervjuju. Kakorkoli, mogoče smo, kot sem že na začetku dejal, malo prehitri z vsem tem, ampak lejte, Dallasa nimamo v končnici, imamo Vladka, imamo Gorana, ampak imata neprimerno manjšo, če sploh imata kakšno vlogo, pa se moramo o tem pogovarjati, ne. Pogledal v prihodnost. Kakorkoli, ste vi že dali za sabo evropsko prvenstvo, je to že za vami? Kako gledate na prihodnost? Vse to lahko zapišete v komentar. Je zelo dobrodošlo. ABA, druga liga, finale. Ste spremljali tole včeraj? Krasna kulisa v Domžalah, nimam kaj reči. Kakšen prodor na koncu Ostina Luka. Žoga se je odvila. In potem mimo koša v zadnjih sekundah na 1 točko prednosti Krke. Kaj bi ta koš pomenil? Ja, uvrstitev Heliosa direkt v prvo ligo, zdaj grejo v dodatne kvalifikacije. Ojoj, kakšna smola Ostina Luka. Tole bo zadev v naslednjih 100 poizkusih, včeraj ni. Dajte si to pogledati. V mojem zadnjem videu v bistvu lahko tole vidite, kaj se je zgodilo. Ja, fant, smola. Zgodil se mu je šport. Enkrat ti da, drugič ti vzame. Isto je pri košarki. Šport, košarka se mu zgodila, kakor želite. Smola, osmoljenje zvečela, resno, no. Kakorkoli. Ampak za Helios je pa mogoče v istem dnevu en velik plus. Njegova zasedba do 14. leta je na mednarodnem turnirju v zelo zgoščenem ritmu premagala v finalu po podaljšku Bayern, vrstnike iz Bayerna, iz Münchna. In zakaj je to zanimivo? Prvič zaradi zmage, drugič pa, ker ima zasedba vsaj tri izjemne posameznike. Martin Tršan, Lun Jarc in pa Bine Pregl. Fantje, o katerih sem 101% prepričan, da boste o njih še slišali. Ja, to so fantje, ki so
izjemno talentirani, zdaj Martin Teršan blesti na hitro z metom iz razdalje, tudi njega ste že lahko videli na kanalu Gregsport. Lune Jarca se niste, se bom zelo potrudil, da boste, mogoče celo največji talent v tem letniku. Fant je visok že okoli 2 metra pri svojih 14, ne vem, če že dopolnil 14 let, ampak tu nekje se giblje. Obvlada žogo. Met malenko še peša, ampak mislim, da je 24 skokov v finalu, pa 23 točk nekaj tajega, indeks 37. In pa Bine Pregel, tudi njega ste že lahko spremljali na kanalu Gregsport, izjemen prodor, pregled nad igro, fantastični igralec, resnično tudi kar močan, pa za zdaj visok, upajmo, da še bo kaj zrastel, ampak ta trojica poleg ostalih svaka čast. Zdajle še en fant je tukaj, zdaj zelo krivico delam komu, ker malenko slabše poznam to generacijo, ampak vendar, včasih je na tem turnirju oziroma zraven Heliosa nasploh nastopal še Jakob Šiftar, in sicer iz Ljutomera, če se ne motim, KK Lotmerk. Mislim, da ima fant povprečje na 14 tekmah v državnem prvenstvu 44 točk, ne? Glavnem. Zdaj boste rekli, verjetno so drugi toliko slabši, ne? Verjetno so res, ampak vseeno, to povprečje treba držati na 14 tekmah proti najboljšim ostalim ekipam v Sloveniji. To ni mačji kašelj, ne? Tako da ja, tole zelo na hitro, kot sem že omenil, za ostalo si mogoče pogledajte malo intervjuje na, kaj sem govoril za Sekuliča in pa za Vilfana, ne? Kakorkoli, še enkrat zahvala vsem o izjemni odzivi na Vilfanov tale podcast, ko smo ga naredili z kolegi iz Driblinga. V opisu tega podcasta boste najdli link. Če ste mogoče tukaj novi oziroma če bi radi podobne analize spremljali, kot je tudi Dribling in pa tale moj podcast, dajte se naročiti, boste takoj obveščeni, no? O samih zadevah. Resnično hvala za vso podporo, točno to je to, kar jaz oziroma fantje rabimo, ne? Kakšna delitev, všeček, komentar, pa samo vse skupaj še doda kot češnjo na torti. Resnično, nismo stari 15, 16, 18 let, ampak to YouTube algoritmu dejansko pomaga. Hvala. Do naslednjič, lepo se imejte, se slišimo, tipkamo, komentiramo. Lep pozdrav!